Gre za sistem, ki s svetlobnimi signali pravočasno opozarja vsakega udeleženca v prometu, da se približuje križišču in naznanja. Da se po njegovi prednosti cesti vozijo vozila, to pomeni, da kadar se vozilo pripelje po stranski cesti, vklopi senzorje, ti senzorji pogledajo na stranske senzorje, ki so postavljeni tam in tam, se pravi, govorimo vse skupaj štiri enote. Gre torej za opozorilo. Da vozniki lahko vidimo oziroma vidiš, ali prihaja avtomobil z katerekoli strani in seveda temu primerno odreagiraš, se pravi, da ne greš na prednostno cesto prej, kot bi bilo potrebno, da ne pride do nesreče. Kajti v letu 2010 do 2015 je bilo zabeleženih uradno 21 prometnih nesreč. Naložba je vredna slabih 14 tisoč evrov. Del denarja pa je v okviru projekta skupaj za večjo varnost prispevala zavarovalnica Triglav. Projekt peljemo na območju celotne Slovenije. Tako smo vse skupaj se dogovorili za 2x po 12 projektov, od tega je danes 17. otvoritev. Sledijo še 6 in skupaj bomo s podjetjem, se pravi, postavili kar 24 tovrstnih signalizacijskih naprav. S postavitev teh sistemov so se prometne nesreče na tistih odsekih, križiščih, podvozih in tako dalje bistveno zmanjšale. V povprečju od 80 do 90 odstotkov, pravi direktor podjetja, ki je razvilo sistem Cops & Road. V črnomaljski občini je še nekaj križišč in odsekov, na katerih bi bilo smotrno postaviti takšen prometno opozorilni sistem, meni županja in dodaja. Verjamem pa, da tudi skozi spremljanje, kaj se bo dogajalo na tem križišču, bomo lahko tudi upravičili še dodatna vlaganja v ta sistem.